V srču narave pod mogočnim gradom v Podčetrtku ležijo večkrat nagrajeni eko-apartmaji Ortenija. Na voljo je 6 lepo trajnostno in hkrati moderno opremljenih studio apartmajev z butičnim wellnessom, od savn, masažnih bazenov, uporabo fitnessa in biljarda. Za zajtrk vam pripravijo košarico lokalnih eko-dobrot, postrežijo tudi z lokalnim ekološkim vinom. Apartmaji Ortenija vas vabijo na pristen stik z naravo.